ne tu ne tamskem kraljestvu že dolga stoletja vlada blažen mir. Sosednimi kraljestvi živijo v slogi in prijateljstvu, o kakšni vojni pa se še pogovarjajo ne. Nasploh ne tu ne tamci živijo srečno in mirno življenje, brez posebnih pretresov in katastrof. No, če odštejemo lansko pomlad, ko je princeska Kunigunda prebolela norice, pa še to je trajalo le 3 dni in je minilo brez posledic. Nekega mirnega, sobotnega popoldneva je v grajsko dnevno dvorano pridrvel grajski čarovnik in jasnovidec Poldisimus. O, prihaja, prihaja, o, groza, prihaja. Ja, kdo prihaja? No, nekaj, no, mahati z rokami kot kak mlin na veter. In povej, zakaj me motiš pri popoldanski partiji črnega Petra? Vaše, ja, on prihaja. No, zberi se že, Poldi, in povej, kdo nam prihaja v goste? Ja, kdo? Zmaj! Ogromen zelen zmaj kolovrati proti našem gradu. Aha. Ravno, ker sem ga videl v svoji kristalni krogli. No, prava reč. Ja, bomo pri mizi pač pogrnili še za enega več. Kako? Pa bo stvar rešena. Ampak, vaše visočanstvo, zmaji ne pridejo na večerjo. To so grozne pošasti, ki se ves čas klatijo po svetu in se bojujejo s hrabrimi vitezi. A tako? V prostem času pa tu in tam pohrustajo kakšno princesko. Nak! Ne bomo mu dovolili, da bi naši konigundici storil kaj žalega. Ne bom. Takoj pokličite hrabrega viteza Archibalda. Hitro naj nabrusi svoj meč, trobentač, pa naj zatrobi borbeno pesem. Da bo ta grdobež videl, s kom ima opravka. Kot je bilo naročeno, tako je bilo storjeno. Je odmevalo med grajskimi zidovi, ko je grajski ječar in v prostem času trobentač Bruno zatrobil k pripravljenosti. V gradu je kar završalo. Konjušnik Šime je takoj pripravil in ukrasil najlepšega vranca, kar jih premore grajska konjušnica. Kuharica Rozi je skuhala dvojno količino borovničevega pudinga. Ja, da bi bil Archibald bolj močan. Vitez Archibald je tako zloščil svoj oklep, da se je lahko videl v njem. Na viteško čelado pa si je pripel šopek cvetlic, ki jih je v ta namen nabral vrtnar Cvetko. Kletar Hinko je k sedlu vitezovega vranca pripel velik meh najslajšega vinca za pogum. Tako pripravljeni so čakali groznega zmaja. Čakali so 4 dni in 4 noči. Zmaja pa od nikoder. Skoraj so že obupali, ko so 5. jutro v daljavi zagledali, kako se nekaj velikega in zelenega približuje gradu. Poglejte ga, zmaj! Hrabri vitez Archibald se je zavihtel v sedlo, se priklonil kraljevski družini in odgalopiral nevarni usodi nasproti. Salamensko tesno mu je bilo pri srcu Archibaldu. Že res, da je leta in leta čakal na ta trenutek in da je nič kolikokrat sanjaril, kako v deželo prihrumi grozen 7 ali celo več glavi zmaj in kako mu potem on na vse splošno odobravanje in svojo veliko slavo te glave drugo za drugo v bridki bitki poseka. Zdaj je šlo za res in verjeli ali ne, našega junaka je bilo. Pa nikar nikomor ne povejte. Kar nekoliko strah. V tistem par... Tisto zarjavelih oklepov, kako sem padel. Ti! Marcina, ti! Zogne bi me rad, a? Ne boš me, ne! Prav nič se te ne bojim! Ja, naš junak se je hitro zbral. V žilah mu je zavalovala junaška kri. Iza pasu je potegnil svojo britko sablico in se kar peš pognal proti pošasti, ki ga je napadla.
tedaj se je zgodilo nekaj zares čudnega. Zmaj je prestrašeno pogledal Arčibalda, padel na kolena in v očeh se mu je nabralo pravo jezerce solz. Nobeden me ne mara! Nobeden ne mara ubogega zmajčka Fonzija! Vsi me samo preganjate, jaz pa že želim samo topel dom, nič drugega. Samo topel dom in veliko, veliko prijateljev. Pri vseh mečih in helebardah, kaj je zdaj to? Je to sploh kakšen zmaj? Namesto sedmih strašnih glav ima samo eno, pa še tisto majhno in cmeravo. Podmerski je. Ne brani se, nič! Arčibald, Arčibald, pogumni, tole pač ne bo kakšna spektakularna zmaga. Ne cmeri se, no! Upiraj se, kot pravi zmaj! Ne, nočem se boriti, jaz hočem biti tvoj prijatelj. Daj no, daj pokora, nikar se ne pretvarjaj. Zakaj si me pa potem skušal skuriti, če si tako prijazen, kaj? Sej nisem nalašč, res ne. Častna zmajevska. Samo kihnil sem. Viš, toliko časa se že skrivam po raznih vlažnih votlinah, da sem si pošteno prehladil sinuse. Zdaj pa kiham. Pa pri tem včasih po nesreči uide kakšen plamenček. Šblah pa mi ne ime pokora, ampak sem Fonzi. In zelo vesel bi bil, če bi me klical Fonzek. No, saj sem vedel, nič ne bo slavo. Pa res nikoli nimam sreče. Pojdi ti pokora, no. Fonzek! Fonzek! Greva domov. Naj si kar pametni, poldi si mu zmisli, kaj bomo s teboj. Ja, kaj pa je drugega preostalo hrabremu vitezu, ko da pohlevnega zmajčka vzame seboj na grad? Na gradu pa je zavladalo gromozansko presenečenje, ko so opazili, kako se njihov junaški vitez brez skrivljenega lasu vrača domov. Grozni zmaj, ki po pravici povedano sploh ni bil tako grozen, pa kot kak psiček caplja za njim. Še večje je bilo potem navdušenje, ko so ugotovili, kako koristen zna biti Fonzek. Na gradu so namreč že nekaj časa imeli težave s kurjavo, saj je čar, priložnostni trobentač, navijalec grajske ure in vratar Bruno ni hotel biti več priložnostni kurjač. Pravi, da ima že tako preveč funkcij. Tako je zmajček Fonzek takoj dobil novo zaposlitev. Postal je grajski kurjač. Njegova sposobnost bruhanja ognja mu je bila pri tem delu samo korist. Od takrat imajo na gradu vedno prijetno toplo. Zmaj Fonzek pa je dobil tisto, o čemer je vedno sanjal. Topel dom in veliko prijateljev.